Lepo pozdravljeni, hvala Hana za predstavitev, pa tudi gibanju za povabilo. Kot je že rekla, ne samo da se dobivamo na teh konferencah, ampak tudi na terenu, kar me še posebej veseli. Jaz bom danes predstavil na začetku en kratek uvod v teorijo virov moči, pa na koncu konkreten primer organiziranja v Lidlu in kaj, kakšne konkretne nove sindikalne prakse sindikalnega organiziranja lahko uporabljamo. Okay, zdaj, na kratko sam glede CEDE. CEDE je kolektiv raziskovalk, organizatork in organskih intelektualk, zapravo delov, ki so direktno vpete v delovne kolektive. Trenutno smo najbolj aktivni predvsem v panogi malo prodaje, začenjamo pa tudi v panogi oziroma na področju dolgotrajne oskrbe domovi starejših občanov, pa nasploh vse storitve, ki so tukaj potrebne. Sodelovali smo pri ustanavljanju sindikata osebne asistence, privatni dializni centri, delno pa raziskujemo tudi stanje vzgoje izobraževanja. Naš cilj delovanja nekako je iskanje strategij pa metod za organizacijo delovskega razreda. Osnovne metode so raziskovanja, sadko da skupaj z delovkami in delovci raziskujemo njihov položaj, težave, njihove boje, ki, katere so že vpeti. To smo naknadno nadgradili sratka z nekimi organizacijskimi metodami organiziranja in kolektivnega delovanja. Cilj pa nam je seveda tudi, da te vsakodnevne boje delovk in delovcev na nek način odpiramo v širše družbene boje, ker položaj delovcev v trgovini ni samo odvisen od njene plače, ampak tudi recimo od položaja socialne države in širše na svojo družbo, tako da je ta vidik tudi potreben. Okay, nakratko glede virov moči, zdaj ponacija v debatah o prekarnosti govori predvsem o nekih objektivnih procesih, ki vplivajo ali pa v zadnjem času predvsem poslabšujejo položaj delovk in delavcev, ovirajo sindikalno organiziranje in njihovo povezovanje. Teorija virov moči pa skuša najdeti, kje pa imajo delavci kljub tem drugačnim kontekstom pa neke vire, ki jih lahko uporabljajo. Seveda so te zelo različne od panoge do panoge, od skupin delavcev in je fajn, da te zadeve pogledamo, analiziramo, da upoštevamo tako za analizo aktualnih delovskih gibanj, kot tudi za pripravo nekih strategij, odgovorov. Primarna moč delovk in delavcev je strukturna moč. Ta je predvsem odvisna seveda od njihovega položaja na delovnem mestu, seveda kakšno moč imajo, da lahko ustavljajo svoje delo in vplivajo na proces akumulacije kapitala. Tukaj na prvo žogo pridejo seveda željevisti v Luki Koper, če oni ustavijo svoje delo, celo Evropa nekako stoji. Če pa recimo neke outsourcene čistilke v šolstvu, imajo pa to moč precej manjša. Jaz se spomnim, ko sem še delal na letališču, na Brniku smo kot študentje izkoristili neko priliko, ki je prišel tako zelo velik tovorno letalo. Trenutek izkoristili seveda za pognanje, za više urno postavko, ker je recimo nekaj, kar se ti na delovnem procesu lahko dobiš to moč. Druga je pa pogajalska moč na samem trgu delovne sile, ki bo odvisna zdaj, koliko specifične in koliko posebne veščine ima nekaj delovca, ne, ali so to neke za panoga, pa za podjetje, posebne veščine, ki samo znotraj tega podjetja pridobi, ali pa so to neke univerzalne veščine in je delavec zelo hitro zamenljiv. Odvisno tudi od števila brezposelnih vloge socialne države ali pa nekih alternativnih virov preživetja, ki jih delavec ima. Prvi smo gledali, ne vem, če ima kdo stanovanje, je v manjši stiski, da zgubi službo, kot pa če nima, recimo, to je to. V kapitalizmu ima pa delavci v vsakem primeru slabšo strukturno moč kot delavci in delavke, kot kapital, pardon, zato je pomembno, da se delavci združujejo, to je pa združevalna moč, da vse te posamezne strukturne moči, ki jih imajo, povezujejo v sindikate, svete delavcev, tukaj pa ta njihova moč v neki številčnosti, seveda pa združevanje njihovih strukturnih moči in na nek način lahko nadomestijo slabšo strukturno moč. Ampak to tudi še ni dovolj, ker samo številka še ne pomeni, da se te skupine delavcev lahko izborijo boljše delovne pogoje. Tukaj je pa ključna organizacijska moč. To pomeni, koliko so delavci, ki so v sindikatih pripravljeni za to tudi narediti. To je neka njihova aktivnost, ali je to pripravljenost za stavko, za izvajanje kampanj, nekih sodelovanj v internih
procesih sindikata, pa seveda tudi neka solidarnost med njimi, kolektivni duh, skupne izkušnje, to je pa tisto neko notranje življenje sindikata in pa povezanost delavcev. In ravno mislim, da je ta ena od ključnih moči, s katero se danes vse več organizatorjev, tudi sindikatov obalja, vsaka, kako to dvigniti na višjo raven. Potem sta pa še dve, ki sta mogoče bolj znani, in sicer institucionalna moč, to so pa kristalizacija preteklih bojev, ki so jih delovski boji že zmagali, to recimo zakonodaja, socialna država, v zakon zapisana minimalna plača, kolektivne pogodbe, sratko vsi ti vidiki, ki se institucionalizirajo v obstoječi družbi in jih delovski pa delovni kolektivi lahko uporabijo za izboljšanje svojega položaja. In še mogoče tudi zelo aktualna, smo po zadnjem času in ta je družbena moč, ki je nekaj čim izposojena moč, to pa za tiste skupine delavcev in mogoče za prekarne skupine še posebej aktualno, pa zato, ker sami nimajo to teh moči, da se izposodijo od drugih. Neka solidarnost od drugih sindikatov, povezovanje z drugimi skupinami in pa tukaj nekako vzdrževanje teh moči tudi izven tega delovnega mesta, pa diskluzivna moč, ki je pač neka moč, ki če sindikati pa te delavce odpirajo tudi neke širše teme v javnosti, pridobivajo tudi neko podporo širše javnosti. Tako da to je na hitro celka en uvid v to, kakšne vire moči delavci imajo. Mi se bomo nadaljevali predvsem osredotočili na to organizacijsko pa družbeno moč. Bomo videli zakaj. Nakratko še sam eno idealno tipski pregled organizacijskega pristopa, pa strukturnega pristopa sindikalnega organiziranja. Strukturni pristop se je bolj predvsem uveljavil zdaj v zadnjem v preteklih obdobjih bolj uspešnega sindikalnega organiziranja, sadka z velikim številom članstva in pa znotraj socialne države. Organizacijski pristop pa se predvsem tam pojavlja, kjer so odnosi bolj decentralizirani, kjer je članstvo manjše in je toliko bolj potrebno sadka aktivno delovanje. Z organizacijski pristop je glavna, da so struktura njihova čim bolj vključujoča in pa demokratična, da so dejansko strukture, ki povezujejo vse delavce med seboj in tem, ko strukturni pristop na nekaj ostaja na ravni zagovorništva, kolektivni pristop skuša kolektivno reševati probleme z delavci za delavca in ne mogoče individualno preko storitev za člana. Ti imaš en problem, prviš do sindikata in pravno nekdorkoli to potem reši. Kolektivna akcija, mobilizacija, organizacijski pristop je prvo, prideš ravno s tem, da skušaš pridobiti delavce v sindikati, ne mogoče za nekimi ugodnostmi, ki jih sindikati ponujajo, vključujoče delovanje, izobraževanje delavcev, da se lahko opolnomočijo in sami začnejo reševati zadeve. Zelo pomembno so kolektivna pogajanja, ki so pri organizacijskem pristopu vsaj tipsko ne bi šlo v smeri čim večje vključenosti skupin delavcev in tudi zahteve so solidarne, ki dvigujejo položaj, predvsem tisti, ki so v slabšem položaju, ne kot primarno med tem, ko so pa mogoče predvsem pri storitvenem pristopu, ki se tudi pri nas predvsej poveljavil, je pa da so to predvsej rutinska pogajanja, kjer je neko ožje vodstvo sindikata, odvetnik in mogoče tudi kakšen delavce včasih zraven. Na ta način je zelo težko graditi neko kolektivno moč in kolektivno delovanje. In organizacijski pristop zato, da krepi svojo moč, je tudi odprt za povezovanje z širšimi, z drugimi sindikati, z drugimi organizacijami, posamezniki in tako naprej, medtem ko strukturni bolj ostaja nekako samo zadovoljen z profesionalnimi funkcionarji. Okay, zdaj, zakaj je ravno malo prodaja? Na nek način je malo prodaja predvsej prekarna panoga v Sloveniji, tukaj so slabe plače, nestandardne, smo preživeli statistiko, nestandardne oblike zaposlitve, delo za krajši delovni čas in pa pred časom tudi deregulacija poklica, kar je poslabšalo pogajalsko moč delavcev. Imamo vse več trgovskih površin delavcev, pa nek način stagnira, ker pomeni vse večja intenzivnost dela. Dobivamo tudi neke nove poslovne modele, dobro tujega kapitala, ki izpod naše standarde, ki so bili tukaj uveljavljeni. Industrijski odnosi, kolektivno
pogodba sicer pokriva celotno panogo, a je delovstvo slabše organizirano kot recimo kovinska in elektroindustrija ali pa javni sektor, članstvo okrog 70%. Združevalna moč, se pravi število članstva, je prisotno predvsem pri tradicionalnih trgovcih, kot je Mercator, okrog 35%, a je predvsej nizka mobilizacijska moč za neke akcije, stavke, proteste in tako naprej. In prevladuje storitveni pristop, hkrati pa se ravno zaradi te krize članstva panožni sindikat vse bolj odpira za organiziranje, za organizacijski pristop in pa iskanje nekih novih zavezništv. Z nekaj vidika se mi zdi strateško gledano pomembno organiziranje v malo prodaji tudi z vidika izenačevanja standardov delovstva na sploh v primerjavi z drugimi panogami. Še nakratko, zakaj ravno v Lidlu. Lidl nekako predstavlja neko novo realnost malo prodaje. Je del predvsej velike multinacionalke Schwarz Gruppe, ki je največji trgovec v EU in hkrati v zadnjem času se tudi najbolj rastoča trgovska mreža, tako je z Amazonom. V Slovenijo je vstopil leta 2007, čisto iz nule, sredka postavil par trgovin in se predvsej hitro širil in pač zelo ni upošteval nekih industrijskih odnosov, ki so bili tukaj. Sindikat tam je bil prepovedan, tam se o tem ni smelo pogovarjati. Temelji tudi na neki nizkocenovni strategiji, se pravi tam je vse zminimalizirano le na najbolj nujne dejavnosti. Imaš kakor kakšen klasičen trgovac v Mercatoru, kjer imaš neko storitev, oziroma ki temelji tudi na neki storitvi, ki ti jo omogoča, tukaj samo po najhitrejšem času, seveda, da priješ tja in kupiš njihove izdelke. Delovna sila je popolnoma dekvalificirana, na nek način je organizacija dela predvsej hierarhična, zelo natančno določena, delovci nima neke avtonomije, tam je vse že kje stoji, kako se dela, tako oni samo čim bolj hitro skladajo zadeve, prodajajo. Delovna sila je zelo fleksibilna, na nek način, da vsi delajo vse, so zelo hitro zamenljivi in hkrati tudi njihov sistem dela, ki je temeljen na visoki storilnosti in strogih pravilih, pomeni, da so delavci in delavke bolj manj stalno v nekem prekršku, ali ne opravljajo dovolj dela, ali pa ne zagotovijo pravilom in zato so stalno podložno opominom in tako zelo hitro lahko izgubijo zaposlitev. Smo rekli, pogodbe za krajši delovni čas in njihov glavni problem je neka visoka produktivnost, povečevanje intenzivnosti dela in pa pri zaposlenih, ker delajo večinsko za, to se pravi za 30 tudi za krajši delovni čas, bojo morali delati dlje in tudi nižja pokojnina bo, hkrati se pa tudi hitrej utrudijo, poškodujejo in je to tudi neko nasprotje, ki je. In Lidl, njihov odnos do sindikata je sovražen in hkrati, kot smo rekli, da se podnašajo delovske standarde, že to recimo, da se s temi opomini in s temi odpuščanji predvsej hitro nekaj, kar predvsej ni skladno za našo zakonodajo in s tem, s to svojo prodornostjo, narekuje tempo v panogi tako z vidika prevzemanja tržnega deleža, kot tudi z vidika vplivanja, da njihov poslovni model, njihov način dela tudi sprejemajo druge trgovine, ki so v to enostavno posiljene. Tako s tem čim manjšim številom ljudi spraviti skozi čim večji promet. V 2018-2019 so bili prvi organizacijski poskusi. Mi smo takrat največ intervjuov delali zaenkrat v Hoferu, kjer nam potem ni uspelo priti zraven. Iskali smo odgovore, kako se v teh panogah organizirati. Hkrati pravno v tistem obdobju, sedaj po 10 letih takrat delovanja Lidla, poslovodja ustanovi sindikat in se opre nekim editatom firme, takrat z 15-20 sodelavkami. In Cedra takoj z njimi vzpostavi kontakt. Po enem letu vodstvo stopnjuje pritisk na sindikalistko, išče napake in tudi sproži postopek odpovedi. Članstvo po enem letu stagnira oziroma se ne povečuje, kolektiv ne povezan in nekako prevladuje ta stari pristop, stresiranje in socialni dialog, ki več očitno nista bila bova. In zato takrat, ko pride do tega opomina, začnemo resneje sodelovati.
pride do koalicije, tukaj CEDRA z aktivisti, pa sindikatom, združimo teren in neko organizacijsko politično znanje, začne se povezovanje z drugimi sindikati, tudi potem tekom delovanja z ekološkimi drugimi gibanji. Zato, kaj smo rekla, ta koalicijska končnost odpre sindikat do povezovanja z drugimi organizacijami in iščemo skupne rešitve. Potem organizacijska moč. Takoj začnemo s prvimi sestanki, s prepoznavanjem predstavnic v diskontih, zato v njihovih poslovnicah in naredimo sistem skupnih sestankov, povezovanja, oblikujemo nek to strukturo vključujočo odbor kot osrednje politično telo, kjer so predstavnice iz vseh centrov, kjer so bile. Začnemo s postopki mapiranja, skratka vsaka predstavnica je mapirala svoje sodelavke, kjer so v sindikatu, katere niso, in smo na ta način začeli krepiti kolektiv. In imeli smo redne telefonske razgovore z vsemi predstavnicami, vzpostavimo nek komunikacijski kanal, Viber kanal, mailing listo in redne Zoom sestanke, skratka eno nedeljo v mesecu, za potrebe izobraževanja, notranje in znanje komunikacije, pa tudi Facebook strana, ki ima neko urodje, da so same delavke sporočile javnosti svoje delovne pogoje in hkrati tudi pozivali druge sodelavke, da se pridružijo skratka kot neko dodatno urodje vsem delom. Skratka smo začeli tudi z nekimi kampanjami. Prva je pa ta jasno v obrambo Tjaše, takrat z peticijo v javnosti, z zbiranjem podpore. Problem je bil, da je bilo to ravno v času COVID-a in smo mogli pač večino tega dela preko spleta, vključitev v kampanjo za zaprtje trgovin, potem v kampanjo za pitno vodo. Kako vse neke kampanje smo se vključili, da smo na ta način aktivirali s sodelavke. Skupaj z gibanjem z ostalimi smo pa nadeli tudi vse slovensko akcijo, da smo obiskali sadko vse poslovalnice, tiste, kjer še nismo imeli članic. In sicer, kjer Markator pa tuši se lahko z njimi pogovarjaš med samim delovnim časom, v redu to ni mogoče, smo obiskali zvečer, ko zaključijo izmeno in zunaj kakšen cigaret ali pivo spojili, smo takrat obiskali se z njimi pogovarjali. Prek tega dobili so da številne nove kontakte za organiziranje. Zdaj, mobilizacija članstva je predvsem učinek teh kampanj, kot smo rekli, ki so vezane tako za širše teme, kot tudi za interne, za bolj specifične za podjetje. Potem učinki sprotne in redne komunikacije. Za vsem nobena članica ni neinformirana, če kakšna ni aktivna, takoj preverimo, zakaj ni aktivna, skratka dejansko delamo stalno na tem, da se ta aktivnost ohranja. In pa za delovanje sindikata je bil tudi opažen majhne pridobitve. Mogoče za razliko od kakšnih drugih večjih sindikatov so to le majhne, ampak vseeno se uvali do vsak premik, ki se je zgodil, je bil za delovke zelo, zelo pomemben. Zdaj, mogoče, kakšni so rezultati teh aktivnosti. Zbraževalna moč, 1800 zaposlenih od 20 delov, ki je zdaj nekje na 116 članov, skoraj okrog 6 odstotkov. Zaradi aktivnosti bomo rabili 180, ampak vsekako velik premik, uspeva tudi preboj v skladišče. Tako da skupaj z vsemi temi zdaj 116 članov za enkrat in vse so relativno aktivni za veliko organizacijsko močjo. Od tega je nekje 19 aktivnih odbornic. Kar se tiče enega testa, mogoče aktivnosti med sodelavkami. Treba vedeti, tukaj je res v Lidlu je bil sindikat prepovedana beseda. To se v tem težavah se niso upali z nekomu pogovarjati. To je bil res, začetek je bil takšen. Zdaj smo že prišli sad prve ankete, ki smo jih delali 2019, 144 nekako udeležencev. To je bila prva anketa, prva akcija sodelavk znotraj podjetja. In tukaj so bile prvi odziv, je bil še dober. Zelo v roku enega dneva so je videli že poslov, da je za delo, da je prepovedano, da delovke se udeležujejo te ankete, kjer je strani sindikata prišla, ne, in da to nima veze za Lidlo. In znam, kljub temu nekako prišlo do 144. Potem ta druga je majhen osip aktivnosti zaradi krize, v katero sindikat zapadlo potem, ker nismo uspeli obraniti predsednica sindikata, sad pa nam odpuščena, tukaj zdaj
na ravni sodišča njen primer, medtem ko se je pa sindikat, vsaj preko kampanje je sindikat se obdržal in uspel ostati kot trden in močen. Zdaj vidimo pa zadnje dve enketi, sta pa potem v letošnjem letu 190 in pa trenutno še aktualna v teku nekje že 280 odgovorov in se tiče njihove 15. obletnice in pa predlogov, ki bi jih predstavili Lidl ob njihovi 15-letnici delovanja. Potem tukaj tudi vidite lahko na mrežnih zborih. Od 8 na prvem sestanku pa potem do 19 predstavnic živimo sestanke, ker je po mojem kar velik uspeh za takšno podjetje. Tudi nekaj malega uspehov v spreminjanju uveljavljanju standardov, predvsem upoštevanje priprave na delo tudi v delovni čas, tako da štem plan je prej potem, da se je to nekako vključilo. Sindikat je zdaj tudi nek način sprejet kot dejstvo. Ne? Ni več ignoriran, ni več zatiran. Prej so predsednici vedno so rekli, da vodstveni kadri s tem, s čimer se ti ukvarjaš, se ukvarja kar v prostem času, tako da niso uporabljali besede sindikat. Zdaj pa nekako je to že sprejeto dejstvo, da se ljudje računujejo in da je sindikat akter, ki je vse pa imel še v samem Lidlu. Trenutno je aktualen boj za popoldanski dodatek, boj za upoštevanje ur kot upravljenih, ker vemo, ker je pri njih, ker njihovo delo poteka na visoki storilnosti. Takoj, ko se promet zmanjša, nekatere delo, ki je kar enostavno pošljajo domov. Kljub temu, da sem nurnikom mogoče piše na še dve ali tri ure, ampak po sekundaji so te ure upoštevane kot upravljene, ker jih je seveda delodajalec na svojo željo poslal domov. V teku je pa tudi anketa, no to, ko smo rekli, s temi 15 zahtevami, ki so pa širše tudi relevantne, ne samo kar se tiče kršitev. Pred enkrat je sindikat toliko močen, da lahko samo za uporabo te institucionalne pomoči, to so prav pravic, ki so zapisane v zakonodaji, pa v kolektivni pogodbi, da začne sploh to uveljavljati. Da Lidl začne upoštevati uveljavljene standarde tukaj v Sloveniji, v nadaljevanju pa potem, ko bo bomo pa lahko še kaj več dosegali. Še širši učinki potem izven tega, nek način tudi interes za uporabo teh organizacijskih metod tudi v Tušu, kjer se je v sklopu kampanje za nedeljo ustanovil sindikat v Tušu in pa vzpostavljanje podobnega sistema tudi v Šparu. Tako da učinki sindikaliziranja v Lidlu so tudi širše v Panami. Zdaj pa mogoče za zaključek sam še par fotografij. Tole je slika poslovalnic, modre so tiste, kjer še nimamo članice, rumene so tam, kjer je neki članic, v teh so pa recimo temu sindikalne trdnave, kjer je večina že sindikalizirana, se pravi večina zaposlenih je v sindikatu. Počasi se to premika, ampak gre. No? Pred kratkim smo uspeli priti na Primorsko in potem, ker je prvi uspeh dosežen, gre lahko tudi precej hitro potem še ostale in se potem širi naprej. Ljubljana je še prazna, zanimivo. Tukaj mislim, da je preko ne bi moral nekaj še biti napisano. Okay. To je letak, s katerim smo šli večkrat na teren, ki je pisan sveda iz nekih skupaj s sodelavkami o problemih in zahtevah. To je iz kampanje za Tjašo, predsednica takrat, kampanja za zaprto trgovino v nedeljah, kjer so prvič spregovorili sami delavci, se pravi, da ni bil samo funkcionar ali pa predstavnik, ampak danes smo tudi sami delavke, ki se jih to najbolj tiče. Evo, to je bila prva slika, prvič, da so se delavke upale izpostaviti na javno na Facebooku, sad z neko prvo sliko, po nekem enem letu, po enem letu delovanja. Tukaj v kampanji neposredno vezani na sam Lidl, ampak na referendum za pitno vodo, ampak kljub temu, to je bil za njih velik korak. Zdaj se niso upale nikjer na takšen način izpostavljati. Tako da to je bilo to. To je nekaj fotografij z Facebooka. To so zdaj večinoma sestanki odbora, ki je večinoma vse poteka preko Zooma. No? In to nam je to omogočilo, predvsem v epidemiji smo mogli tako s tem štartati. To je pa mogoče sam še ena aktualna citat. Lignonska je predsednica zdajšnja, Maruša, ker ne rečem, bravo sindikat Lidl, akcija dalje, cel Lidl se pogovarja o sindikatu. Zdaj je predvsej aktivno že komunikacija poteka bolj odkrito, delo, ki se upajo več v sindikatu pogovarjati o problemih in so tudi začele same
nasprotovati vodstvenim kadrom, na internih kanalih se izpostavljajo kritike, skratka, začelo se je končno neko življenje, ne, da se delavci postavljajo zase, niso več samo tiho, ker se teh problemov tiče. Tako da to je ne največji premik, evo, prej smo imeli, smo tiho še petali, kaj je Stjaša, danes nas je 110 jaš in za razliko takrat so zdaj z nami končno pogovarjali. Tako da to je nekako to. Ker se zaključka tiče, pa samo še to vprašanje, skratka, je lahko organizacijski pristop uporabljam tudi za neke druge kolektive, za druge panoge in pa na kakšen način to je pa stvar razprave in debat med vsemi nami. Hvala. Če imamo kakšno vprašanje, lahko še roke dvignete zdaj. Izvolite, bo mikrofon. To bi vprašal, bomo z drugimi sindikatami, kako se vaši izkušnji? Zdaj, zaenkrat je, ta sindikat je del panožnega sindikata v trgovini. Ne? In saj v tistem času, ki je bila kampanja za obrambo Tjaše, je večina vseh sindikatov podprla. Ne? Postala dopis, da se prekine s to odpovedjo, tako na nek način je vsak različe podpore. Ne? Je to pozitivno sprejeto, kar se tiče tega posebno ostalimi sindikati. Ključno pa je, se mi zdi, da bi kako bi dejansko tudi te ostali sindikati začeli prevzemati mogoče te organizacijske metode delovanja. Tukaj je pa še, po mojem, še dolga pot in je predvsem odvisno od tega, v kakšnem položaju so oni. Zatka, če jim upada članstvo, če imajo z tega vidika težave, se to sodelovanje hitreje in bolje, kot pa če je recimo kakšen sindikat, ki ima večje število članov, seveda ni toliko zainteresiran za neke nove ideje ali za sodelovanje v tem smislu za drugimi gibanji. Jaz bi še eno vprašanje, če lahko. Čestitam za te uspehe in za to delovanje. Res ste zgled drugih sindikatov, ki je edino, kar znajo na biti v moži prijava in špektoratov, pa smo še pošli pravni postopek. Bi pa vprašala glede sovražnosti podjetij do sindikalnega organiziranja. V Sloveniji je zagotovljena osnovna svoboda do sindikalnega organiziranja oziroma delovanja, združevanja. Kako bi se dalo te ta podjetja priditi, ker verjetno to sovražnost do sindikatov ni samo govorice od ust do ust, ampak imajo tudi kakšne materialne sledi, se puščajo tudi kakšne materialne sledi. Ja, zagotovo je to velik problem, sploh v Lidlu in Hofer, recimo, kjer konkretno tudi v ostalih verjetno panogah in pa je pa verjetno Lidl, na nekaj čini Hofer, sta tudi odvisna od podobe v javnosti, ki jo imate, tako da nekako mogoče uporaba pritiska s te strani. Zaenkrat, kakšne inšpekcijske pa takšne nadzori, to ni bilo ravno zelo učinkovito, neke pritožbe s tem vidika, recimo prijave ali Mobika ali drugih vidikov tudi ne, ampak se mi zdi enostavno, treba je podpirati delavke, ki se organizirajo in pomagati pri tem, da vidijo to, da je tisto, kar dela, ni nič groznega, da to enostavno se pogovaraš. Ne? Tam je bilo recimo delavka, ki si ne upa vprašati, ali lahko podpiše to zadevo, ki jo dobijo podpis več, kot so bile delavke, recimo predvsem tiste, ki so nekaj poškodovane ali nekaj tak način poklicane v pisarno in se jih tam to sveta pogovarja, da so popisali sporozumno odpoved, nekaj, kot že to ne bi bilo. Ampak se mi zdi, da je ravno s tem, da se delavke informira, da se jih povezuje, da vidijo, da to, kar delajo, da je to ostalo zagotovljeno in nič takšnega ni, da je to čisto osnovna pravica, ki jo vsak delavci in delavka ima. To zaenkrat je to pa postopoma nikoli ne odnehati, vedno udarati nazaj ali preko javnosti uporabljati različne mehanizme, na kakšen način vršiti ta pritisk. Od zunaj iz drugih sindikatov, preko Facebooka, dobiva podporo javnosti drugih organizacij, nekaj. Ni pa lahkega odgovora, ker je verjetno se marsikdo s takšnim težavom imel soočal. Hvala. Če to da, Daša je zelo. Jaz bi tako v bistvu vprašala, govorim se na začetku, da nekdo s sindikatom tujini niso dovoljeni oziroma zgolj korporacije. Kako pa je v bistvu tujini s sindikatom? Ali obstajajo, ali ne, ali pač tam na šolniku, oziroma kakšne prakse?
različno je po državah, recimo v Nemčiji, iz katere tudi ta podjetje izhaja, tam je sindikat zelo šibek, imel so eno odmevno kampanjo in so uspeli tam nekako zatreti njihovo pobudo, tako se prej, ki je veliko sindikat v tistem obdobju ni razširil, je pa res, da se bo to predvsem zgodna faza delovanja Lidla. Recimo kot zanimivost, v Nemčiji Lidl dejansko zaprl eno poslovalnico samo zato, ker je bil tam ter večje število članic. Tako da so bili res agresivni, kar se tega tiče, ampak ponekod so pa tudi uspešni. No? Tukaj je predvsem Belgija, Španija, to bi bilo fajno raziskati dejansko tudi v kakšnih kontekstih so in kako je do tega prišlo. Mi smo se ravno komaj zdaj začeli povezovati z temi, tako da bomo te stvari malo bolj pogledali, ampak v Belgiji ima sindikat Lidl za seboj že nekaj uspešnih stavk za zahtevo recimo enega več zaposlenih na izmeno, ne? Ker v Lidlu glavni problem ni plača, če jih vprašaš, ampak ravno to enega več na izmeno bi dala, kot recimo stvari bo više plačal. In v Belgiji recimo so te primeri že bili uspešni, ali zdaj pred kratkim, zdaj pred v jeseni je ta uspešna akcija že bila, v Španiji tudi, pa mogoče še kje. Ampak na splošno je pa Lidl predvsej slabo organiziran na svetovni ravni, kar se tega tiče, tako da upam, da bomo tudi tukaj uspeli v prihodnosti razširiti.